Kaj pravite, da bi obstajal zemljevid, ki bi vam razkril vaš edinstveni namen in najboljši načrt za vaše življenje v skladu z vašo edinstveno resnico? Jaz mislim, da bi bilo življenje veliko bolj enostavno. Dolgočasno mogoče tudi? Tudi to. Ampak posebno energijsko profiliranje človeka, imenovano Human Design, se ukvarja prav s tem, izdelavo lastne karte, ki nam pove, s kakšnim namenom smo prišli na svet in kako to življenje najbolj avtentično živeti. In več o tem bomo izvedeli v naslednjih minutah. V naši družbi sta Ana von Pauer, ki je urednica knjige Human Design, in pa Šana Flogi, ki pa je svetovalka in seveda napisali ste tudi spremno besedo Dobro jutro. v knjigi. Pozdravljeni. Kako bi se spremenilo naše življenje, če bi v bistvu vsi vedeli, kakšen energijski tip smo, da bi bilo lažje, težje, enostavneje? Kako bi živeli? Lahkotneje, ne? Lahkotneje. Tle se mi zdi zelo pomembno poudariti, da je to v bistvu, če gledamo, kako bi vsi skupaj živeli, da bi bilo sodelovanje dosti lažje. Ker ta sistem pove ravno to, na kakšnih, kako naj vsak sodeluje, v katerih fazah procesa. Ker, naprimer, eni zelo radi začenjajo, drugi imajo energijo, da jih izpeljajo, tretji imajo energijo, da pač malo korigirajo, svetujejo, da ni vsak za vse enak, ampak kako čim boljš sodelovati v bistvu in spoznati sebe v tem procesu. Nekako se deli to na nekih 5 tipov, 5 različnih. Zdaj, kateri so to in če sem prav nekaj prebral, enih je večina. Jih ne bi bila tam 80% ne bi bilo, ne? Niso enakomerno pa razdeljeni. Ja, tako. Zdaj mogoče že preden gremo na te tipe, ki pravzaprav kažejo na motor naše duše, se pravi, kakšen je tisti naš ustroj, s kakšnimi darovi mi prihajamo, je mogoče fajn, da rečemo za vse tiste, ki ne poznajo Human Designa, kaj pravzaprav to je, To je v bistvu skupek, jaz bi temu rekla znanj, večjih znanj, ki ga je pač skanaliziral ta posameznik, Rao Hu. In sicer zajema I Ching, astrologijo, se pravi poznavanje čakr in pa kabale, kabalističnega drevesa. In to je v bistvu en tak sistem, po katerem v bistvu mi lahko določimo, kakšen tip motorja smo oziroma kakšna je naša duša, kaj so naši darovi, kaj so naši izzivi, kaj je tisto najbolj optimalno, da se mi lahko nekako izrazimo. In skozi teh 5 tipov, ki jih pač v samem začetku, mi lahko profiliramo, tako kot rečemo, tip vozila. Se pravi, eni so tisti, ki dobro začenjajo, eni so tisti, ki potem zelo dobro se vklapljajo oziroma nekako razdeljujejo to energijo in tako naprej. Zdaj teh 5 tipov, imamo generatorje, manifestatorje, potem imamo kombinacijo mani-geni oziroma manifestator-generator, projektor in reflektor. In vsak ima v bistvu neko tisto svojo vlogo v naših življenjih in seveda s tem, ko mi poznamo tipologijo, kdo smo, s tem v bistvu tudi veliko lažje funkcioniramo oziroma nekako gremo v tiste svoje rojstne dane zmožnosti. Ker jaz vedno pravim ljudem, da ko mi vstopimo v tist svoj profil ali pa v tiste svoje rojstne čevlje, s tem smo v bistvu mi bolj povezani z rojstnim načrtom, kaj so naši darovi, kako se lahko mi najbolj izrazimo, kdaj neke stvari začenjati, kaj nas pravzaprav podpira in delamo v bistvu manj nekih kiksov. Pa si lahko v bistvu sami izračunamo oziroma pogledamo, kakšen tip smo. Obstajajo različne aplikacije. Zdaj, če se odločimo za aplikacijo, ki nekako sovpada s to knjigo, nas lahko ta knjiga tudi lepo vodi čez celoten proces. Kako bi se torej naj vsak posameznik pogleda, kakšen tip energije pravzaprav ima ob rojstvu? Zdaj, fascinantna je ta knjiga, da je recimo res za nekoga, ki bi ga to potegnali, zanimali, da prebere, da recimo reče, ok, zdaj bi pa jaz rada spoznala kot Šana, kdo sem, je v knjigi tudi koda, QR koda, ki jo v bistvu s telefonom lepo poskeniraš, dobiš potem, odtipkaš svoje rojstne podatke, uro rojstva, dan rojstva, kraj rojstva in pa dobiš ven ta načrt, profilček, mogoče ga bo tudi naša kamera potem pokazala, kaj v bistvu dobimo. Ja, smo že videli, bomo še enkrat pogledali, pa da malo razložimo. Takole in potem na podlagi tega mi lahko gremo po knjigi,
da gremo stvar po stvar, se pravi, da dobimo neko razlago, kdo jaz sem. Tudi, bom rekla, na ta način je tisto, rečemo temu, učenje, ker sploh v bistvu avtorica te knjige je tako zelo poljudno, zelo intuitivno, mogoče tako tudi z Ano sva se pogovarjali, je v bistvu najbolj ena taka modernejših pristopov, kako v bistvu razlaga human design in ga je v bistvu tako nekako peljala na nek next level. Se pravi, na nek tist, kar rečemo, res ta čas in prostor, mogoče modernejši, tudi način pisanja, jezika, tako da mislim, da se bo vsakdo znal prepoznati. Kaj pa pravzaprav pove to, kar zdaj tudi trenutno gledamo iz knjige, ta graf? Energijski zemljevid. Tako, karta. Energijski zemljevid, dobesedno, se pravi, kako na kakšen način se mi odzivamo. Kaže v biti, kakšni so naši darovi. Se pravi, to pomeni, kako mi čustvujemo, kako se mi odzivamo. Recimo, pri vas, ko sem pač dobila vaše podatke, bomo v bistvu samo povedali, recimo, kako je pomembno za vas, da poslušate, se pravi, ko se nekaj odločaš, a je to nekaj za mene ali ni to za mene, se pravi, da si dejansko postavite vprašanje, ja, ne. Se pravi, a jaz zdaj čutim, da sem tukaj, pa da to naredim, ali v bistvu to ni zame. In tisti prvi, kar rečemo gut feeling, ta notranji feeling, pove, to so v bistvu tisti, ki imajo sakralno avtoriteto in s tem v bistvu nekako je povezan s tistim svojim notranjim občutkom, tem drobovjem. In za vas recimo je zelo pomembno, da poslušate ta svoj notranji občutek in recimo, če se v življenju kdaj ne odločite, rečeš, ej, vedela sem, pa mi je dal nekaj vedeti, pa sem vseeno potem nekaj razumsko naredila nek kompromis, ker je nekdo rekel, pa ne, sej to je v redu, kar pejt, to je dobro zate, ampak neki noter je rekel, ne, tole zate trenutno ni. Tudi meni je to napisalo, sem tudi jaz šel probat, ampak a se moramo potem naučiti prisluhniti svojemu drobovju, če temu tako rečem, kar nam sporoči, ali pač enostavno začutimo? Definitivno. In knjiga je tudi v bistvu en tak priročnik napotkov, kako v bistvu zdaj to svojo avtoriteto najboljš izvesti. To je tako, kot recimo, ko mi dobimo, kar rečemo, ok, mi smo zdaj tip vozila, ne vem, takole, ne vem, BMW, in to pomeni, BMW se vozi tako. Če je avtomatik, ti ne moreš tam zdaj nekaj šaltati, pa nekaj bom drgač, pa to. Pač se vozi tako. In to pomeni tudi tvoja avtoriteta, pomeni, da se ti začneš povezovati s sabo na način, da začneš prisluhniti sebi. Se pravi, jaz se bom najbolj prav odločila takrat, ko bom prisluhnila sebi in s tem se bom v bistvu naučila, da se bom postavila vprašanje. Ok, a je to zdajle, kar tebi ponujajo, ti čutiš, da je to zate ok. In če je noter ok, pol pomeni ok. Če je noter ne, ali pa nisem prepričana, to pomeni, da je razmisel, pa se jutri še enkrat vpraš. In če še enkrat ne, to pomeni, lahko je super stvar, sam ne zate. In to je pomembno, da se mi v bistvu naučimo nekako biti sinhroni oziroma nekako vibrirati v skladu s svojimi notranjimi darovi. Če živimo po filozofiji human designa, kako se spremeni naše življenje? Zdi se, da postane lažje, idealno, to niti težko rekla, ampak vsekakor gremo lažje čez življenje, se lažje odločamo. V vsakem primeru pač je razvoj proces, ampak je pa res, da pač human design govori tiste neke dele, za katere smo si mislili, z mano je nekaj narobe, drugi delajo to drugač, so, ne vem, boljši način, je treba biti tak kot drugi. To pa nagovori pač nas prav v našo srčiko in nam v bistvu potrdi, da smo vedeli od samega začetka, da lahko delujemo drugače in da bo za nas to boljše v bistvu. Kako pa pravzaprav vzamemo to knjigo v roko? Jo beremo kot roman od začetka do konca ali svetujete, da skačamo, nas nekako usmerja? Gotovo bo vsak najprej pogledal za svoj profil, ko poskeniramo, se pravi kodo, in ugotovimo pač in svoje darove in svoj profil in tako pač seveda pogledamo najprej zase. Je pa izjemno dragoceno, da preberemo tudi druge tipe, lih iz tega vidika, ker vedno sodelujemo v družbi z ljudmi, s familijo, sodelavci, in takrat v bistvu vidimo, kako se lahko povežemo v eno tako skladno celoto. Če bi vsi živeli potem, kakšno bi bilo življenje? Brez vojn, brez napetosti, ker vendarle ta knjiga nekako želi ljudi povezati in jih ustvariti, oziroma nekako ustvariti prostor, da vsi delujejo v dobrobit
sveta. In sebe, in drugih, v bistvu, ne? Da pač vidimo, da smo vsi različni, ampak da so to v bistvu naše prednosti vedno. Ne? Pač, ker če bi, ni da smo pač avtomatični, ne? Ampak da izkoristimo tiste posebnosti, ki so v bistvu prednosti. Midva sva oba generatorja. A to pomeni, da se dobro razumeva ali v bistvu, ali pa razumeva en drugega, ali so tudi kakšne stvari, na katere moramo paziti, ko sodelujeva? Po mojem v tem primeru, a ne, ker imata tak, sta v dobrem tandemu, no. No, super, hvala lepa. Super, hvala lepa. Vse dobro še naprej. Tudi vam. Uspešno.